V vasi Cven, v bližini Ljutomera, vam je na voljo večja zazidljiva parcela z urejenim dostopom. Parcela je ravna, pravilne oblike in v celoti osončena. Parcela je velika več kot 2800 kvadratnih metrov in se nahaja v naselju sredi travnikov in polj. Komunalna infrastruktura je ob parceli. Vabi vas kolesarjenje po ravnicah Prlekije ali po gričih Jeruzalemske vinske ceste in termalno kopališče v okolici. Verjamem, da lahko na tako velikem zemljišču zgradite svoj sanjski dom.